to ni problem samo te banke, to je problem sistema. Sistema finančnega kapitalizma. Force, bank in tako naprej. Tudi vi lahko postanete drugačna banka. Lahko financirate ljudi, lahko financirate skupno blaginjo, ne pa luksus peščice. Lansko leto sem bila zaposlena preko avtorskih in podjemnih pogodb, 3 mesece sem bila v rednem delovnem razmerju. Rezultat vsakokratnega kombiniranja za preživetje je, da zame večina uveljavljenih mehanizmov socialne blaginje ne velja. Nisem študent, čeprav študiram, nisem zaposlena, čeprav delam, nisem brezposelna, ker imam prihodek. Nisem upokojenka, glede na stanje stvari tudi nikoli ne bom. Nisem mladoletna, zato me noben ni dolžen preživljati in nisem poročena, zato sem za vse stroške sama. Delam 6 let, imam 7 mesecev delovne dobe. Skupaj z ostalimi stroški življenja plačujem zdravstveno zavarovanje sama, študij plačujem sama, kredita ne morem dvigati, vprašanje preživetja v starosti potiskam v prihodnost. Ves čas moram imeti delo in prihodek ter biti hkrati sposobna ga upraviti. V primeru obdobje brez dela, dopusta in bolezni namreč ne prejmem nič. 5 years ago, I was forced into unreasonable debt in excess of $20,000 US, simply because I wanted a good education and to open the doors to my future. Sem Polona, sem raziskovalka za doktoratom, delam prekerno in preveč, sklenila sem že po 20 avtorskih in drugih pogodb letno, na podlagi katerih sem delala stvari, ki seveda niso avtorska dela. Kolikor sem jo odtegal, mi odplača za davke, 25% in več, in to ne gre v zdravstvo ali socialno zavarovanje, za njo moram poskrbeti sama, če se to seveda lahko prevoščim. Meni sem slabih 8 let. Dejansko, edino, kar me drži tve na površini, da nisem dolžan nobenemu, drži me služba, vse pravice, ki so vezane, so te pravice, da moram delati. In vsak dan doživljam ta strah, da ostanem brez te službe, ki mi ne ponuja niti kritje enega meseca stroški. Midva s punco živela skupaj že nekaj časa in skupaj imala 5 služb, da bi preživeli 1 mesec. Verjamem, da tudi je med vami ogromno ljudi, ki imajo podobne težave. Tudi v Sloveniji kot taki, ogromno je takih istih, mogoče še hujših.